Poglej, kakšna višina. Kaj je huje? Če zajebeš led, pa pristaneš pri 150 metrih, pa se moraš tu dol odpeljati? Ali če pristaneš pri 250 metrih? Težko je reči. Razgled je pa lep. Stela, pridi sem! Stela! Čakaj, Blue, čakaj. Podkoren. Zelo, zelo strmo zgleda. Zelo. A je bilo v redu? Super. Je bilo v redu? A, je bilo v redu? Ne, teže.